V petek sta Kmečka zadruga Krško in družba Kostak pod grajskimi oboki kleti Krško gostili že 13. martinovanje, ki ga tradicionalno prirejata za poslovne partnerje, predstavnike občin in drugih organizacij ter sodelavce. Prijetno neformalno srečanje so tudi letos pospremili z glasbo, dobrodelnostjo in blagoslovom mladega vina. Druženje ob Martinovem ima že tradicionalno tudi dobrodelno noto. Družba Kostak in Kmečka zadruga Krško sta v okviru letošnjega dogodka z donacijo v višini 500 evrov razveselila Društvo Sožitje Krško. V imenu Društva za pomoč osebam z motnjami v duševnem razvoju je donacijo prevzel predsednik Bojan Cizelj. Poleg donacije pa je Miljenko Muha v imenu družbe Kostak Društvu Sožitje predal tudi podpisane vratarske rokavice Jana Oblaka.